Luka Žvižen, tudi vam seveda čestitke za visoko zmago, res je visoka, 10 golov vodili ste tudi že s 12-imi, verjetno zmaga je vsaj tako visoka še sami, verjetno niste počeli. Ne, želeli pa smo vsi zmage, kar je najbolj pomembno. Pomembno je tudi, da smo danes pred polno dvorano Zlati rok zopet pokazali dobre igre, dali srce. To je pač bil danes ključ do uspeha. Danes je bilo od prve sekunde videti, da zares garate v prvi vrsti po obrambi. Zato je steklo tudi v napadu, verjetno je bil tisti motivacijski faktor danes na najviše nivoje. Tudi to odločilo. Ja, sigurno je tudi to odločilo. Prva naloga, ki nam je da trener, je prav to voljni moment in mislim, da smo danes pokazali čisto vsi, vključno z publiko, da je Zlato rok tista trenjava, ki se bo mogel nasprotnik fest potruditi, da bo premagal. Zdaj ste kljub temu, da bo do konca prvenstva še daleč, nekako vrgli rokovico vendarle svojim najhujšim tekmecem v prvi vrsti aktualnim pokajanim državnim prvakom. Prvenstvo je še dolgo, to je bila ena tekma, treba bo delati naprej v tej smeri, videli smo, da je to prava pot in jutri je nov dan in imamo nove priprave za naslednje, ki prihajajo in še enkrat lahko obljubim, da bomo dali vse od sebe, da se pokažemo čim boljše luči in da probamo narediti tudi čim boljše luči. Luka, v soboto pa lahko kar skupaj verjetno povabila vsaj toliko gledalcev, koliko je bilo danes na poklon legendi Iztoku Pucu, to je tekma, ki bo nekaj posebnega verjetno tudi za vas gledalce. Ja, sigurno, jaz bi v tej priložnosti povabil vse, ne se držijo v čim večjem številu, da se Iztoku, ki je nažalost zgoraj, da se oslovimo od njega in iz Celja, to čim večjim. Po tisti tekmi pa prihaja počasi že operacija Gorenje, vaš naslednji nasprotnik, nov derbi, zdajte v Velenje, Gorenje, ki ima novega trenera. Ja, mislim, da moramo gledati mi predvsem na nas, mi smo tisti, s katerimi se moramo obremenjevati in praviti naše napake in še bo čas za to se pripravi tudi na naslednjega nasprotnika, ne glede kdo na naslednji. Najlepša, hvala. Hvala tudi vam.